asteroid, ki je bil malo večji od njega in zaželel si je prijatelja. Podaril sem mu Backa in postala sva prijatelja. Že nekaj let je, odkar je z Backom odšel. Če ga bom zdajle skušal opisati, ga bom zato, da ne bi pozabil na. Žalostno je pozabiti prijatelja. Ni imel vsakdo prijatelja. In lahko bi postal še sam tak, kot so odrasli, ki jim je samomor števil.
Samo to ne znam. Nočem boje, ki je pogoltnila slona. Moj dom je tako majhen. Backa potrebujem. To je zabojček. Not je bacek, kakošnjega bi rad. Čisto tak je, kot sem si želel. Prav majhen bacek. Glej ga. Zaspal je. Kaj pa je? Tole? To ni noben tole. To je letalo. Kako? Z neba si padel? Da. Torej tudi ti prihajaš z neba. Z katerega planeta pa si? Tedaj, si ti prišel z kakšnega drugega planeta? Kam z mojim backom? Kam pa misliš, da bi šel? Vseeno, naravnost? Nič ne de. Vse pri meni je vse tako majhno. Ne pride daleč, kdo gre ka naravnost. Kaj ne? Backi obirajo domovje. Da, seveda. Če bacek obira domovje, je tudi cvetice. Bacek je, kamo pride med zobe. Tudi cvetice, ki imajo trne. Tudi cvetice, ki imajo trne. O čemu pa so potem sploh trni? Trni ničema ne služijo. Cvetice jih nosijo same uredije. Oh, tega ti ne verjamem. Cvetice so šibke. Cvetice so prijazne. Če imajo trne, se jim zdi, da so videti nevarnejše. Ti pa misliš, da... Ah ne, prav nič ne mislim. Saj vendar vidiš, da imamo pravka z vašimi stvarmi. Če kdo ljubi cvetico, ki je edina med milijoni zvezd, je srečen že, da le opre oči zvezd na to nebo. Misli si, tam nekje je moja cvetica. Če pa bi jo bacek pojedel, bi mu bilo, kot da so vse zvezde naenkrat ugasnile. In to ni resno. Tvoje cvetici se ne bo zgodilo nič hudega. Poglej. Narisal bom kapučnik za backa. Ograjca za cvetico. Narisal bom Kako ste lepi.
ste lepi. Kaj ne? In rodila sem se isti hip kot sonce. Menim, da je sedaj čas za zajtrk. Bodite tako dobri in pomislite malo name. Na mojem planetu ni tigrov. In razen tega, tigri ne jedo zeli. Jaz nisem zel. Prostite. Še malo me ni strah tigrov. Tigrov se ne bojim. Prepiha se bojim. Ali nimate morda kakšnega zaslona? Vetra se boji. Ni dobro, če se boji vetra. Ta cvetica mora biti zelo občutljiva. Zvečer boste poveznili čez me pokrov. Zelo hladno je tu pri vas. Slabo je urejen tale planet. Za njenimi nedožnimi zvijačicami bi moral slutiti skrita nežnost. Cvetice so tako neuravnovešene, toda bil je premlad, da bi jo znal ljubiti. Odšel je s planeta s pticami selivkami. Z Bogom! Z Bogom! Neumna sem bila. Oprosti mi, prosim. Še boš kdaj srečen? Sedaj sem zelo srečen. Rada te imam. Sama sem kriva, če tega nisi vedel. Toda, to ni važno. Tudi ti sam si nemalo kriv. Toda veter. Dobro mi bo del svež nočni zrak. Cvetica sem. Pa zveri? Morala se bom pač sprijazniti z 2 ali 3 gosenicami, če ne izvem, kakšni so metulji. Zdi se mi, da morajo biti nekaj zelo lepega. Kdo bi me sicer obiskoval? Ti boš daleč. Odločil si se, da pojdeš. Pojdi torej. Sram je bilo, da bi jo videl jokati. Bila je tako samoljubna cvetica. Prinčevi najbližji sosedi so bili asteroidi 325, 326, 327, 328, 329 in 330. Zato se je odpravil tja, da bi si jih ogledal in se razvedril.
glej podložnik. Zihati v kraljevi navzočnosti je v nasprotju z dvanimi predpisi. Prepovedujem ti kaj takega. Nič ne morem za to. Nič, nisem spal. Če je tako, ti ukazujem, da zihaš. V zadrego me spravljate. Ne morem več. Torej, ukazujem, da zihaš. Zdaj pa zdaj. Ne trpim neposlušnosti. Veličanstvo, rad bi vas nekaj vprašal. Ukazujem ti, da me vprašaš. Veličanstvo. Komu vladate? Vsemu. Vsemu? Tudi zvezdam? Pa vas ubogajo? Kaj pak, takoj ubogajo. Neposlušnosti ne trpimo. Rad bi videl sončni zahod. Uslišite me, ukažite soncu naj zaide. Če ukažem generalu, naj kot metuljček frfota od cveta do cveta, napiše tragedijo ali se spremeni v morskega ptiča. General pa ne izpolni ukaze. Kdo je kriv? On ali jaz? Vi? Tako je. Od vsakega smeš zahtevati le to, kar zmore. In v sončni zahod? Ukazal bom soncu, da v svoji vladarski modrosti on bo čakal na ugodno priložnost. In kdaj bo to? To bo danes večer, ob 7 uri, 40 minut. In videl boš, kako me ubogajo. To nima več kaj početi. Zato bom šel. Ne odhajaj! Postavite bom za ministra. Za kakšnega ministra? Za ministra pravosodja. Saj ven na nikogar ni, da bi mu sodil. Kaj se ve? Jaz pa zatrdno vem. Žive duše mi tu spodaj. Boš pa samemu sebi sodil. Najtežje je soditi sebi, drugim je lažje. Sebi lahko sodim kjerkoli. Zaradi tega mi ni treba ostati tukaj. Meni pa se čisto zdi, da bi ga nekje na planetu stala podgana. Lahko bi sodil ne, kdaj pa kdaj bi obsodil na smrt. Za vsakokrat bi jo pomilostil, že zaradi tega, da bi ohranil za prihodnič. Jaz ne maram smrtnih obsod, kar šel bom. Odrasli so pa zares čudni. Počakaj, počakaj! Postavite bom za poslanika! Počakaj! Kje si? Počakaj! Svet se mora vrteti, svet se mora vrteti. Svet se mora vrteti, zato je tu kralj. Svet se mora vrteti, svet se mora vrteti. Naj vzide sonce, naj se zvezda smeje, naj veter zaveje. Bajku naj ne zmanjka treje, svet se mora vrteti. Naj niče ne govori, da ga kraj ne vrti. Svet se mora vrteti. Naj niče ne govori, da ga kraj ne vrti. Svet se mora vrteti.
občinstvo. Ploskajte mi, ploskajte, občinstvo. Ploskajte mi, ploskajte, občinstvo. Ploskajte mi, ploskajte, občinstvo. Občudovalec me je prišel obiskat. Dober dan. Zelo smešen klobuk imate. Z njim odzdravljam ljudem, ko mi ploskajo. A žal, ni nikoga tudi mimo. Kaj res? Zaploskaj mi. Tu je veliko bolj kratkočasno, kakor pri kralju. Ali me zelo občuduješ? Kaj je tu? Občuduješ? Občudovati se pravi, biti prepričan, da sem najlepši, najbolj okusno oblečen, najbogatejši in najbolj bister človek na planetu. Saj, si vendar sam tukaj. Stori mi to veselje. Občuduj me. Občudujem te. A čemu neki ti bo občudovanje? Odrasli so pa zares zelo čudni. Kaj počneš tu? Pijem, Zakaj piješ? da bi pozabil. Kaj pozabil? Pozabil, da me je sram. Česa sram? Ja, pijem. Odrasli so pa zares zelo, zelo čudni. Na zdravje, na zdravje, na zdravje, veselje gre spredaj, potem pa glavne reči kot pijano, brezvoljnost in maček, sem pač tak pijanec, sem pač tak pijanec. Sem pač tak pijanec, sem pač tak pijanec. In dve je 5, 5 in 7 Dobar dan. je 12. Dobar dan. Skupaj torej 501 milijon 620 tisoč 731. 501 milijon.
Česa? Kako? Si še vedno tukaj? 500, 1 milijon, ne vem več česa. Čez glavo imam dela. Resen človek sem in ne tratim časa z bedarijami. 501 milijon. Česa? Milijon tistih majhnih stvarc, ki jih včasih vidimo na nebu. Muh. Ne, stvarc, ki se bleščijo. Čebel. Ne, zlatih stvarc, ki navdajajo lenuhe s sanjarijami. Aha. Zvezd. Tako je, zvezd. In kaj bo s toliko zvezdami? Nič, moje so. Zvezde? Tvoje? Da, Čemu pa ti bo tolikšno število zvezd? da sem bogat. Čemu ti je treba biti bogat? Da si nakupim novih zvezd. Tale modruje skoraj tako kot moj pijanec. Kako je pa mogoče imeti? Čigave pa so. Od nikogar. Torej, so moje, ker sem se jaz na to prvi spomnil. Kaj pa z njimi počneš? Upravljam jih, vložim v banko. Kaj pa je to? Na papir napišem število mojih zvezd. Papir položim v pedal in obrnem ključ. To je vse? Vse. To je pa res zabavno. Res poetično. Kdo ve, kako resno pa ni? Jaz imam cvetico, ki jo vsak dan zalijem in dobro ide. Ti pa tvojim zvezdam prav nič ne koristiš. Odrasli so pa zares čudaki. 3 in 2 je 5. 5 in 7 je 12. Tukaj dobite vse, tukaj dobite vse, tukaj dobite vse, dobite vse vse, tukaj dobite vse, dobite vse vse. Kada vas prime obud, pridite k meni. Tukaj dobite vse, tukaj dobite vse. Jaz sem trobec večni. Jaz sem trobec večni. Tukaj dobite vse, dobite vse vse, tukaj dobite vse, dobite vse vse. Vse lahko vse dobite v moji trgovski hiši. Podajam zvezde po najnižji ceni. Tukaj dobite vse, tukaj dobite vse, tukaj dobite vse, dobite vse vse, tukaj dobite vse, pa tudi zvezde. Glej ga, raziskovalca. Kaj piše v tej debeli knjigi? Kaj delate tu? Jaz sem geograf. Kaj je to? Geograf. Geograf je učenjak, ki ve, kje so morja, reke, mesta in puščave. Zelo zanimivo. Ali je to k oceanu? Ne vem, A? In gora? kako ne vem. Saj ste vendar geograf. Nisem pa raziskovalec. Ni geograf pa dolžnost, da ve, kje so morja,
reke, mesta in puščave. Geograf se ne gane svoje sobe, pač pa v njih sprejema raziskovalce. Sprašuje jih in zapisuje njihovo pripovedovanje. In odkot prihajaš ti? Z mojega planeta. Opiši mi svoj planet. Torej. Oh, moj planet nikaj prida zanimiv. Ima 3 vulkane, 2 živa, tretji pa je ugasnil. Imam tudi cvetico. Cvetic ne zapisujemo. Zakaj ne? Nič ni lepšega od njih. Ker so cvetice minljive. Kaj je to minljive? Redko se primeri, da bi gora menjala svoje mesto. Mi zapisujemo vse večne stvari. Toda kaj je to minljiv? Minljivo je tisto, kar je prej ali slej zapisano na koncu. Moja cvetica je torej prej ali slej zapisana na koncu. To se ve. Moja cvetica je minljiva. Jaz pa sem jo čisto samo pustil doma. Dober dan. Zakaj si ugasnil svetilko? Služba je služba. Dobar dan. Kaj je to služba? Služba je ugašati svetilko. Dober večer. Zakaj si jo spet prižgal? Kaj je to služba? Tega ne razumem. Tu ni kaj razumeti. Služba je pač služba. Dobar dan. Nemogoč poklic. Njega dni pa je še ukaz podoben. Zjutraj sem svetilko ugasnil, zvečer pa prižgal. Čez dan sem počival, po noči pa spal. A od takrat se je služba spremenila? Služba se ni spremenila, prav tudi čizlo. Planet se iz leta v leto hitreje vrti. Služba pa je taka, kot je bila. In kaj za to? Zato nimam niti sekunde počitka, odkar se planet vsako minuto zavrti enkrat okoli svoje osi. Smešno. Tvoj dan traja torej eno samo minuto. Prav nič ni smešno. Medtem, ko se pogovarjava, je preteklo že mesec dni. Mesec dni? Da, 30 minut, 30 dni. Do večer? Mislim,
Da vem, kako bi se lahko spočil. Samo to si želim. Tvoj planet je majhen. Nič drugega ti ni treba storiti, kot počasi korakati za soncem. To ni vse skupaj nič. Najbolj si želim, da bi se pošteno naspal. Pač nima sreče. Pač nimam sreče. Svetuj mi, kaj si še naj gremo gledat? Planet Zemljo. Dober glas gre o njej. Hvala ti. Dober večer. Dober večer. Na katerem planetu sem? Na Zemlji, v Afriki. Kaj, ni nikogar na Zemlji? Tu je puščava. V puščavi ni nikogar. Poglej, moj planet. Ravno nad nama je. Joj, kako je daleč. Lep je. Kaj iščeš tukaj? Imel sem težave z neko cvetico. Cvetico. Kaj pa ljudje? V puščavi se človek počuti osamljenega. Tudi med ljudmi se človek počuti osamljenega. Smešna žival si. A mogočnejša kot kraljevska roka. Lahko te spravim dlje, kot katerakoli ladja. Kogar se dotaknem, ga vrnem zemlji. Ti pa si čist in prihajaš zvezde. Če se ti bo nekega dne stožila po tvojem planetu, ti lahko pomagam. Lahko te... Vem, kaj meriš. Toda zakaj govoriš?
kot da bi zastavljala uganke. Jaz jih razvozlavam. Dober dan. Kdo si? Zelo ljubka si. Lisica sem. Igraj se z menoj. Ne morem se igrati s teboj. Nisem udomačena. Oprosti. Kaj je to udomačena? To je nekaj, kar že dolgo ni več v rabi. Pomeni pa skleniti zvezo. Ustvarjati vezi. Za zdaj si zame samo majhen deček, kot 1000 drugih majhnih dečkov. Jaz tebe ne potrebujem, ti pa mene še dosti manj. Ampak če me udomačiš, pomeni, da bova drug drugega potrebovala. Že razumem. Nekje je Cvetica. Zdi se mi, da me je udomačila. Če me udomačiš, bi mi bilo, kot da mi je življenje posvetilo sonce. Vidiš tam doli žitna polja, tvoje lasje pa so zlati kot žito. Kako bi bilo lepo, če bi me udomačil. Žito, ki je zlato, bi me spominjalo nate. Ljubila bi celo veto v žitu. Prosim, udomači me. Prav rad, le časa ima malo. Prijatelje moram najti, spoznati še marsikaj. Le tisto spoznaš, kar udomačiš. Če hočeš imeti prijatelja, udomači me. Kako se to stori? Sprva boš sedel travo. Boj stran od mene, takole. Jaz te bom kdaj in kdaj pogledala od strani, pa se ne smeš oglasiti. Besede so dostikrat zvok nesporazumov. Ampak lisica, daj, moram dalje. Jokala bom. Nič ne morem za to, saj te nisem jaz silil. Ti si hotela, da te udomačim. Seveda. No, potem se ti vendar ni treba jokati. Jokala bom zaradi pšenične barve. Zdaj veš, zakaj je tvoja vrtnica edina na svetu. Čuj moja skrivnost, zelo preprosta je. Kdor hoče videti,
mora gledati srce. Bistvo je očem nevidno. Bistvo je očem nevidno. Zaradi časa, ki si ga žrtvoval, je tvoja vrtnica tako dragocena. Zaradi časa, ki sem ga žrtvoval, je moja vrtnica tako dragocena. Ljudje so pozabili na to resnico, tudi ti je ne smeš pozabiti. Zavedno si odgovoren za tisto, kar si udomačil. Za svojo vrtnico si odgovoren. Odgovoren sem za svojo vrtnico. Młoda ljubezen, ki jo zaiščeš, biva v začetku. In je iskanje tvoje, iskanje za manj. Vrni se tja, odkuder izvira vse. Moja prijateljica lisica. Dragi moj, kaj bi zdaj z lisico? Zakaj? Če ne bi našla tega vodnjaka, bi morala odže umreti. Popil sem zadnje kaplje vode. Lepo je imeti prijatelja, čeprav je treba umreti. Zelo sem vesel, da imam lisico za prijatelja. Želim sem te vode. Daj mi jo, da se napijem. Ljudje pri vas negujejo 5000 vrtnic v enem samem vrtu, pa v njem ne najdejo, kar iščejo. Ljudje ne iščejo tega. Pa vendar bi tisto, za čemu se pehajo, lahko našli v eni sami vrtnici, v enem samem požirku vode. Seveda. Tudi oči so slepe. Iskati je treba srcem. Veš,
Moj pristanek na zemlji. Jutri bo minilo leto dni. Vrača se tja, kja si se spustil na zemljo? Delo te kliče. Vrniti se moraš k letalu in ga popraviti. Vidiva se zvečer. Pozdravljena. Pozdravljen. Zapomni si, lahko te pripeljem dlje, kot si misliš. Ja, kaj pa je spet to? Zdaj se pomenkuješ že s kačami. Vesel sem, da si našel napako letalu. Lahko se boš vrnil domov. Kako to veš? Tudi jaz grem nocoj domov. Zelo daleč je in zelo težko. Dečko moj, še bi rad slišal tvoj smeh. To noč bo minilo leto dni. Moja zvezda bo natanko nad krajem, kjer sem lani prišel na zemljo. Reci, da so kača, obletnica in tvoja zvezda samo grde sanje. Bistva ne vidimo. Res je, bistva ne vidimo. Po noči, ko se bo zastrmel zvezdnato nebo. Moja zvezda je predrobna, da bi ti jo mogel pokazati. Zato bo zate sleherna zvezda tista, na kateri mora biva. Zato boš rad gledal zvezde. Vse ti bodo prijateljice. To je moje darilo. Ne razumem te. Zvezde pomenijo ljudem vedno kaj drugega. Toda vse te zvezde molčijo. Ti pa boš imel zvezde, kakršnih ne bo imel nihče. Ne razumem te. Ker bom živel na eni izmed njih in se bom na eni izmed njih smejal. Po noči, kadar se bo zazrl nebo, se ti bo zdelo, da se ti vse zvezde smehljajo. Imel bo zvezde, ki se znajo smejati. V to noč, veš, ni prav, da si prišel. Ne zapustim te. Težko ti bo. Zdelo se ti bo, da sem mrtev. Toda to bo samo na videz. Razumi me. Pusti, da sam storim ta korak naprej. Saj veš, moja vrtnica, jaz odgovarjam za njo. In tako nežna je, tako otročja in nima nič drugega kot 4 trne, da se brani. Tako. To je vse. Z Bogom. Z Bogom.
tma vsak kotiček si da. Tako iskal temen travnik, gre po nebu zvezda bleda. Princ mali, doma z neznatnega planeta. Živim za vas v deželi sanski, kjer se zame vrtnica razcveta. Z roko se dotaknem duše, že vrtnica svoj von rasuje. In že je ta svet za cel svet lepši, in že je svet za cel svet bližji. Z roko se dotaknem duše, že vrtnica svoj von rasuje. In že je ta svet za cel svet lepši, in že je svet za cel